Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo pri pozitivnem mišljenju in pri potovanju duše. No, v glavnem, zakaj vam bom o tem govorila? No, sem govorila z eno gospo in ta gospa nekako, lejte, tako kot vsak izmed nas, pač predeluje neke lekcije. In logično, lekcije predelujemo preko odnosov. In najbolj tiste ključne lekcije predelujemo preko najbližjih odnosov. In ko sem ji razlagala, da v osnovi duša gre, si izbere prostor, kjer se bomo pač rodili z namenom, da se na en način vrnemo na mesto zločina. Se pravi, tam, kjer je zataknjena energija. No, po zataknjeno energijo lahko gremo tudi recimo v sanjah. Recimo nekoč sem sanjala, da sem hodila po nekem mestu vzhodno, videla sem, kot bi bilo neko mesto na vzhodu in sem bila zavita v neke cunje in sem tavala po tistem mestu. No, recimo, če nas potegne v neko deželo, je to dejansko, ko nas pokliče, da gremo po svojo zataknjeno energijo. Dobesedno nas duša vodi tja, kamer je prav, da gremo po delčke svoje energije. Zdaj pa zakaj vam to naprej govorim? Tisti, ki vas več zanima v tej smeri, dajte prebrati knjigi Potovanje duše, Usoda duše, zelo dobre knjige. Potem vam priporočam Celestinsko prerokbo, priporočam vam knjigo 10. spoznanje, pa potem 11. spoznanje, Skrivnost Šambale, ker tudi nakazuje na to, da recimo, če nekoga srečaš v tem življenju, a veste, pa te strese, enostavno te strese, ti ni všeč. To kaže na zataknjeno energijo. Se pravi, je ostal delček zataknjene energije in ko srečamo tega človeka, se pravi, ko se srečata te dve energijski poli, dobesedno vidite, da nekaj ni. No, pogosto se pa zgodi, da najbolj tesne ljudi ali pa vezi so tiste, ki jih imamo pač v družini in z njimi pač moramo to predelati. In pogosto se zgodi, ali se v določeno družino poročimo, ali je z lastno družino, včasih z otroci, pač s tistim, ki imate največji izziv v vašem življenju. Priporočam vam tudi knjigo, da preberete Zdravilna moč regresije in da veste, kakšen je podnaslov. Resnična zgodba uglednega psihiatra, njegove mlade pacientke in terapije, ki je spremenila njuni življenji. Odlična knjiga, kako je terapeut vodil gospo, ki je imela strašne fobije in kako se je iz tega ven izmotala, ko je spoznala, da je veliko več kot pa samo to telo s tem življenjem. No in zdaj, če pogledamo, da smo v osnovi na potovanju, vam povem kakšno zgodbo. Nekoč je prišla k mene na gospa, mislim, da je bilo to pred korono, ali pa mogoče lansko leto, v glavnem. Prišla k mene na gospa in pravi, da ko se je peljala tukaj po teh vaseh, je rekla, joj, koliko je lepo, koliko je tako domače. In potem, ko so pa začeli predelovati te njene zadeve, zdaj jaz nam rekla, sem jasnovidka, ker nisem, a veste, zadnjič me je ena gospa poklicala in rekla, pa kaj ste vi, a ste zdravnica, a ste jasnovidka? Sem rekla, nič od tega. Po poklicu sem strojnica, ki je pustila svoj poklic in sem svobodni umetnik. Daleč od tega, da bi bila pač zdravnica in daleč od tega, da bi bila jasnovidka. Ampak res pa je, da odkar delam na sebi, se mi pa odprlo neko vedenje, videnje in včasih tudi vidim, predvsem videla sem moja življenja in vidim tudi pri drugih, ki se je zataknila energija. No in zdaj, če se vrnem na to gospo, ta gospa, kar sva potem preko osebnega svetovanja videli, da odnos, ki ga predeluje, je odnos, ko je bila nuna. In bila je nuna tukaj v Sori, imamo karmeličanke, to je zaprti red, in bila je v neki vezi z nekim duhovnikom in kar ni sodelovala, je bila potem mučena, je bila sežgana na grmadi in enostavno in se je njena energija nekje ujela. In seveda skompleše to življenje, ja točno z istimi ljudmi, v tem življenju je njen oče, ta ista duša.
No, ne, ena druga gospa, ko sva govorili, če sem ravno zdaj na tem področju, je pa njena duša ravno tako ujeta v ta prostor, ali pa energija, in dejstvo je, da je bila mučena in v tem življenju je ta njen mučitelj, njen tast. In ta muči vse po spisku. Navrn, sicer je to družina, na veliko, ampak doma, doma je pa tihi teror. Prav tisto ne more več. No in dejstvo je, da veste, duše si izbiramo te lekcije in ko razumemo, tudi eno knjigo vam še priporočam, Neskončna modrost akaških zapisov. Ravno tako in tam noter piše, da duše, ko se odločajo, kako se bojo telesile tukaj na zemlji, da se zberejo tako kot v eni veliki telovadnici in se domenijo med sabo, kdo bo igral zastraševalca, kdo ima za predelati lekcijo žrtve in tako naprej, v glavnem z namenom, da predelajo določene lekcije v tem življenju. No, zdaj pa, če pogledamo karte prehod v novo dobo, pa bom v tej smeri nekaj povedala, kar se tiče dušnega potovanja. Ker ko razumemo, da smo v bistvu kot duše prišli predelati in narediti napredek, spet je prišla napredek, in razumeti, da to, kar delamo, je blagoslovljeno delo. Da dobesedno, lejte spet sporočilo, moje delo blagoslavlja, pozdravi, navdihne, razvedri ter oplemeniti duha in srca ljudi. In dovoljujem, da za to dobivam čudovito Božje nadomestilo. Ena stvar, da izpustimo navidezno varnost. Varnost, kjer smo ujeti. Mogoče nekateri ujeti v zlato kletko, na ven zgleda res vse super, ampak dejansko, ko te pa začne dušiti, no in dejansko prav pljuča, rak na pljučih, pljučnica, vse to, kar prizadane pljuča, pomeni, da najbližji odnosi te dušijo, da ne moreš več. Druga zadeva, astma, je pa povezana z groznim strahom in zamero. Lejte, počas bo pomlad prihaja, kakorkoli obračamo, in tisti, ki imate seneni nahod, je velika verjetnost, da imate velike težave, da ste alergični na nekoga v vaši bližini. Ampak to ni zdaj, da se ta človek mora spremeniti. On je kriv, ona je kriva, ampak jaz spreminjam sebe. Jaz delam korake naprej. Se pravi, jaz sem na poti, da manjšam svoj ego in da se učim ljubezni do sebe. Tukaj vem, da ima vsak izmed nas nekaj za narediti in tako kot sem govorila včeraj z gospo Marjetko Miklavčič, največji del, kar imamo vsi za predelati, je, da se učimo samopodobo izgrajevati. Nezdrava samopodoba, da opustimo strahove, kaj če mi ne uspe, kaj bojo drugi rekli. Moram biti pridna punčka, moram obogat, moram zadovoljiti, moram usrečiti. Mamo, moramo srečiti očeta, moramo srečiti koga že, nikogar druga kot sebe. Včeraj zvečer sva z mojo hčerko, ta najmlajšo, gledali film, se pravi v angleščini je Ogledalo ima dva obraza, mislim, da je v slovenščini, v glavnem in ta film govori prav o tem, mama, ki je bila zmaj, ki je igrala žrtev, da ima nedoraslo hčer pri 40 letih, ki še vedno ni poročena in je rekla, kako naj jaz hodim na zmenke, če imam problem s tabo. Ne? Se pravi, jaz se žrtvujem za tebe in ti si dolžna men za me poskrbeti. In potem je rekla, in kako si drzneš, da pustiš mene žensko v letih, da sem sama. In verjamem, da imate podobne zgodbe, marsikdo ima to doma, ne? Nekega zmaja, kako moreš, se pravi, pritiska na tipko krivde, ti si odgovoren za mojo srečo, če ne boš naredil to, ne vem, bom naredila kar samomor, naredil samomor, bo konc mojega življenja. In potem s tem občutkom krivde, in pogosto se zgodi, z občutkom krivde, kaj se zgodi, ljudje ustrajajo v določenih odnosih. Moja zgodba, vam še nekaj povem. Ko sem odhajala, pa se je na konc koncu, to je resnica, ni da bom koga
tudi če koga na konc koncev z resnico prizadanem, je še vedno resnica. Ko sem odhajala in sem pač se zahvalila za tistih 25 let življenja, tasto in tašči, je tast rekel, pomisel, babi ima slabo zdravje. Če se bo kaj zgodil, je tako pokazal s prstom name, jo imaš ti na vesti. Se reka, bom kar šla, ta je pa malo močna. Ne? Zdaj pomislite, ne? Lahko stanemo nekje v nekih odnosih, zato ker nekdo drug pritiska na to, ker ne moreš živeti brez tega, kako moreš, kako me moreš zapustiti in tako naprej. Lejte, vedno smo odgovorni sami za svojo srečo, nihče drug. In ta odgovornost pomeni, da nič ni narobe, če nekoga, da nekomu rečemo dovolj, da postavimo meje. Zanimiv, naslednja karta je prišla izobilje. Izobilje lahko čutim povsod. Naravnana sem na vibracijo izobilja. Izobilje čutim povsod okrog sebe. In to je tisto, a ne? Vsega je dovolj za vse, ampak dejstvo je, če smo pa na pomankanje dobesedno kodirani, v tem primeru bo vsega premalo. Od denarja, do ljubezni, do zdravja, ker zdravje je itak posledica, do vsega ostalega. Demo še eno karto, prehod v novo dobo, nad Angel Gabriel. Sledim, zaupam, slišim vodstvo. In tukaj so angeli, ki nas ves čas spodbujajo in govorijo, šepetajo, da je nared, se ti bo uspel, se ti bomo pomagali, se ti bomo pripeljali stranke. In mi se tresemo, ne moramo srečiti druge osebe, dokler telo ne reče ne. In zato pač, in potem se je bolj varno ukvarjati z bolečino v želodcu, se je bolj varno ukvarjati s težavami z zamaščenimi jetri, ker jetra so jeza, se je bolj varno ukvarjati s trebušno slinavko in sladkorno boleznijo, kot pa poskrbeti za svojo srečo. In kriviti drugega, kdo je kriv, da smo mi nesrečni. Pač, vedno, tudi če je okrog nas tretja ali pa peta svetovna vojna, mi odgovarjamo o tem, koliko bomo občutili sreče. No, zdaj pa pejmo še na karte prehodu na vodobo. Lejte, potlačitev. A vidite, tele vezi, čakajte, da vam tako pokažem, da vi vidite. Te vezi, ki nas vežejo, to so eterične vezi. No in zdaj tukaj dejansko moram govoriti o tem. Vem, da sem že govorila, kako porežemo vezi z nadangelom Mihaelom. In jaz sem sama to sprobavala pri sebi. Da sem pač šla v meditacijo, si zavrtela to meditacijo. Bilo mečkam boljše, ampak še zmeram, a veste, tle od zadej tisti, ki ste bili z mano na delavnici, se mi pojavila 2 leti nazaj, ker to je na oteklina, kot bi imela kar neko grbo. In dejansko to je nekaj, kar imam jaz za predelata, ne? No in prav z Marjetko Miklavčič sva šli rezati eterične vezi. Da vam povem pa, kako je to močna zadeva. Ker Marjetka te vodi, a ne, in ti pomaga pač porezati te vezi, nevidne vezi, da vam povem, da sem videla, kot da bi bilo iza oči speljana vez v male možgane na tilnik po hrbtenici v kolke in v kolena. Mislim, zdaj, če bi bilo tako, jaz bi bila skrčena takole. No in pol nekatere stare ljudi lahko vidite, kako so dejansko skrčeni. In to pomeni, da so tako močno zvezani s temi eteričnimi vezmi. Želim vam približati karto, da jo vidite, in karta je potlačitev. To so Ošotove karte Zen Tarot. Tisti, ki iščete te karte, dobite jih tudi pri meni na spletni strani, vtipkajte Minka Gantar Ošo Zen Tarot, pa jih lahko pri meni naročite, pa vam jih pošlem. V glavnem, kakorkoli. Poglejte, potlačitev. In potem potlačim svoja čustva. Potlačim jezo, ukvarjam se z jetri. Potlačim zamero do nekoga, žalost, mi odpove trebušna slinavka, ukvarjam se z neprestano lakoto, pa zrejenjem, pa shujšanjem, namesto, da bi se ukvarjala prvotno s čustvi, ki sem jih potlačila. In je bolj varno zbežati od svojih čustev, zato ker brskati po svojih temnih čustvih
In tudi vemo, tisti, ki berete dalj časa knjige za osebno rast, piše, pustite preteklost tam, kjer je. Usmerite misel v prihodnost in se s tem ne ukvarjajte. Ampak dejstvo je, če imate tisto elastiko, ki vas drži nazaj, vedno se boste vrnili tja, kar imate za počistiti. In ne želim, da se vam dogaja isto, kar se je meni dogajalo, vam pokažem, kaj se je meni dogajalo v mojem življenju. Lejte, sem začela odločeno delati, šlo gor, potem pa dol, pa gor, pa dol. In sem bila ves čas v nekem nihanju, gor pa dol, in vlak smrti. To je naporno, res naporno. Zato je bolj pametno, da se pač enkrat usedeš, narediš ti ta čiščenje, vzamete CD oziroma na internetu, najdete meditacija za dekodiranje podzavestnih vzorcev, lahko date zraven Minka Gantar in boste najdeli, in boste videli, na ta način boste počistili vse, kar vas zadržuje. No, in naša zavest se širi na višji nivo. A vidite, širjenje. Več kot se, to je naša duša. Naša duša je tukaj noter, lejte, naša duša je veliko več, kot mi mislimo, da sploh smo. Ker mislimo, da smo samo tukaj. In dejstvo je, očimo se očistiti nesnago, ki smo si jo navlekali na svoje eterično telo. No zdaj pa, če pogledamo naprej, dve karti sta prišli, oziroma tale, zaupanje, in smo spet pri tem obilju, da se enostavno samo spustiš in greš naprej. In zastiranje vase, poglejte, da ohranjaš svoj notranji mir, ne glede na to, kdo vam okrog vas govori, kaj ni v redu, kaj bilo treba narediti, kaj bi mogel. Mir v sebi. Ne? Mir v sebi. Zdaj pa kako priti do tega notranjega miru? Govorim vam spet iz svojih izkušenj. Leta nazaj je bilo tako, vsakič, ko sem dobila položnico, me stisnila. Imela sem občutek, sama sebe sem prepričevala, sem srečna. Ampak vsake toliko časa sem pa popenila. Se pravi, noter v sebi sem imela vihar. Nisem povedala tistim ljudem, kar jim je šlo, ampak sem samo tlačila. In zato je tako pomembno, ne moramo imeti notranji mir, če na ven nam kar puha. A ne? Ja mislim, to je samo pol igra okrog nas, naš druzga. Ne? Ker se nam dobesedno kadi iz ušes. No, druga zadeva pa, strah, no to so pa sicer besede Maretke Miklavčič, ko smo včeraj govorili, je pa rekla, prestrašen, strah se mi je zalezel v kosti. No in prav strah, ki je tako globoko zarezan v kosti, nam potem ne dovoljuje narediti korake naprej. Ne, zato, ker moramo biti pokorni, ker moramo bogati, ker moramo. In vse to, kar moramo, to povzroča v našem življenju moro. In vse, kar povzroča moro v našem življenju, je nasprotje od sreče. No in zdaj sta pa prišla ljubimca ven. Se pravi, ko počistimo svoj notranji nered, se lahko zgodi, da pride v naše življenje čista energija, čista ljubezen. Šele takrat. Dokler ne počistimo sebi noter, tok časa lahko prihajajo v naše življenje samo ljudje, ki pritiskajo na naše čustvene rane. In mi veselo piskamo tam, kjer nas boli. Dokler tega ne počistimo. Zato vam res priporočam. Delajte na sebi. Dajte delati to meditacijo za dekodiranje. To je v knjigi, ko ima življenje žur, na strani 412 imate to meditacijo. Dala sem jo na internet, zato da vam lažje pomagam in vam povem, to je tako močna zadeva. In ko začnete delati zase to meditacijo in sploh, če dva delata skupaj za eno osebo, lejte, kjer sta dva ali več v mojem imenu, sem jaz sredi med njimi. To je rekel Jezus, se pravi, če se dva združita v tem, da bosta počistila neko kodo podzavestno, se dejansko začnejo dogajati dobesedno čudeži. Počistite najbolj globoke rane, tiste, ki jih vlačite sabo leta in leta, mogoče že celo življenje in življenje.
kot delajte na sebi in boste videli, zdaj je čas karmičnih izravnav. Zdaj je čas, da se stvari postavijo na svoje mesto in predvsem zdaj je čas, da se vi postavite na svoje mesto. Sebe. Samo na tak način boste lahko sebe osvobodili. Tako da ne bojte se, to je, mislim, da sem nekje prebrala, da je v Svetem pismu 365-krat napisano, ne bojte se. Se pravi, za vsak dan posebej, ne bojte se, bodite pogumni, zaupajte. In verjamem, da ni celo Sveto pismo sprijeno, ampak del sporočil je absolutno božanskih. In poglejte, določeni sveti spisi, ampak oziroma drugač, vsi sveti spisi nas učijo eno. Učijo nas sočutja, učijo nas miline, učijo nas spuščanja, odpuščanja in tudi ljubezen, ljubezni do sebe. Se pravi, ljubi svojega bližnjega, kakor sam sebe. In dejstvo je, nimamo radi niti sami sebe in ne moramo radi imeti niti drugih ljudi. Zato se vedno začne vse pri odnosu z nami samimi. Onda delajte na sebi in boste videli, obilje vsega je tukaj. Uživajte življenje in predvsem dovolite, da se zgodi.